Otroci pojejo slovenske pesmi. Sedma sezona. Dobrodošli v družbi najboljših, v družbi otrok osnovne šole Laško in osnovne šole Rimske Toplice. Projekt omogoča občina Laško ter sponzorji Telekom Slovenije, Klima Ptuj, Amprotehnik, ATP, Talum, Dravske elektrarne Maribor, Oculus, Weltweit Industri Montažen, Covintrade, BSH Hišni aparati, Elektro Celje, Cinkarna Celje, Mana, Test Point, Hermi, Hiša kulture in Perutnina Ptuj. Ko mažemo, zmažemo, nori na polipati. Ko mažemo, zmažemo. Nori na polipati. Iz najboljših delov piščančjega mesa slovenske kakovosti. Otroci pojejo slovenske pesmi. Sedma sezona. Dobrodošli vsi skupaj. Zdaj nekaj časa bil Dalibor sam, včasih sva skupaj, včasih sem jaz sam in to je danes. Dobrodošli v Celjski kotlini. Zdaj bomo kar nekaj časa skupaj z otroci iz različnih koncev in krajev Savinjske doline. Lepo nam bo tukaj, v to sem prepričan in v to nas bodo prepričali vsakič znova tudi otroci. Tokrat vas pozdravljamo iz osnovne šole, zdaj bom včasih pogledal na svoje čitabule, Antona Aškerca Rimske Toplice. Dobrodošli torej v naši družbi, v družbi najboljših, v družbi otrok. Z mano je prva tekmujoča, to je Lara Jančič. Zdravo. Zdravo. Lara, kako si? V redu. Kar blizu mikrofonu govori, da te bomo vsi dobro slišali. Lara, ti hodiš v kateri razred? Drugi. V drugi razred? Ujoj, tu si še pa čist na začetku. Fajn to. Zdaj, glede na to, da si bila lani v prvem razredu, letos si v drugem razredu, me zanima, kaj je težje letos v šoli? Matematika. Matematika je malo bolj težka. Ne? Kaj se zdaj učite pri matematiki? Zdaj... Računate? Računamo. Računate? Ja. Pa dober, se to še boš vse se naučila. Kaj je pa tvoj najljubši predmet? Mislim, da matematika ni. Glasba. Glasba. Zato, ker rada poješ. A imaš željo še kakšen inštrument igrati? Že igram violino v glasbeni šoli. Resno? Wow, zelo, zelo lepo. Kar drži se tega. Daj jim povej nam, kaj nam boš danes zapela. Za Slovenijo živim Nuše Derenda. Zakaj si se odločila za to pesem? Zato, ker to leto praznuje Slovenija 30. rojstni dan. Kdo pa ti je to povedal? Mami. A, se mi je zdelo, se mi je zdelo. Res je. Sam pa ti že nisi 30 let stara, ne? Ne. Koliko si stara? 7. Odlično. Pogovarjaš se pa zelo, zelo odraslo. In sem zelo, zelo ponosen na te. Veš? Ne. Zmagovalci smo vsi. Vsi, ki pridemo v ta natečaj. In veš, kaj se gremo? Eno igrico se gremo. Daj takole nastavi dlan. Viš, polipate je ena taka lušna reč, kjer se zdaj vsi gremo eno tako gesto. Takle damo roko in naredimo tak pa tak. Tak pa tak. Tak pa tak. In veš, kaj še rečemo? Ko mažemo, zmažemo. Daj še ti to reči. Ko mažemo, zmažemo. In zmagamo. Zdaj boš tudi ti. Hvala ti za tale pogovor. Lepa je, ker moja je, v sebi nosim jo, njene gore, bizarne, morje in nebo. Kamor pridem, kamor grem, ne pozabim je, ker potihem dobro vem, da odpre srce. Moja domovina, za Slovenijo živim.
Sezona. Tako, dobro smo zaštartali, visoko smo postavili lestvico tukaj v Celju, so dobri pevci doma. Mislim, v Celju. Trenutno, tokrat, v Rimskih Toplicah. Mi Ptujčani pač nismo navajeni teh krajev tukaj, zato če bomo kaj mimo vžgali, nas boste že, upam, da opomnili. Bodo že otroci povedali, kako je prav. V osnovni šoli Antona Aškerca se nahajamo v Rimskih Toplicah, kjer je doma, takrat, ko je pač v šoli, tudi Iva Razboršek. Iva, zdravo. Zdravo. Kako si? Fajn. Kateri razred ti hodiš? Tretji. Tretji razred. In kaj je tebi najbolj všeč za malco? Viki krema. Viki krema? Ja. Resno? Ja. Kosilo tudi ješ v šoli? Ja, jem. Kaj pa vaše kuharce za kosilo naredijo dobrega? Mene najboljše, če jemo makarone z mletim mesom. Makaron flajš? Ja. Odlično. Naredi kuharca šolska boljšega kot tvoja mami? Obedela ta boljš, dobrega. Dobrega, ja. V redu. Zdaj mi ti povej, si ti med bolj visokimi ali med bolj malimi v tvojem razredu? Bolj sredini. Tam nekje na sredini, ja. Ne? Vse to je v bistvu glih fajn, ja. To je glih prav, ne? Maš seveda tudi prijateljce, ja. Iz istega razreda najboljše? Ja. Ok, cool. Kaj pa počnete pol, ko ni iz šole? Na telefonu ste? Ne. Ne, ne. Jaz doma kotalkam. A, kotalkaš rada? Ja, pa velikrat gremo v štalo. V štalo? Ja. Resno? Ja. Se pravi, imate kmetijo doma? Ja. In si pridna in pomagaš? Ja. Katere je tvoje najljubšo kmečko opravilo? Molža, katere živali imate doma? Krave, konje, pujse, psa, mačke. O, odlično, ok. Kravam pomagaš kaj? Nasteljat? Ne. Dreke dal putat. A, odlično! Viš, tisto najtežje delo tebe ponucajo. Ej, ful si pridna, bravo, ja. Moj poklon. Tega nisem že 20 let delal, tako da, ko bomo naslednjič skupaj me pelješ, ja. K tep na kmetijo, velja? No, okay. Ti mal pomago, dobro? A konje lahko jahava? Ja. Resno. Se jih vsak večer jaham. Sem brez sedlak. Viš, to pa jaz ne znam, nuš naučila, dobro? Ok. Super, se zelo veselim. Ful ti hvala za tale pogovor. Uh-huh. Mažemo, zmažemo, rečemo, preden začnemo. Znaš ti to tako narediti? Mažemo, tak? Zmažemo. Bravo. Zato, ker smo vsi zmagovalci pri nas, a veš, zato se okay. To gre. Dobro? Ja. Zdaj pa uživaj, zapela nam boš kaj? Mlade oči. Ale lepa, izvoliš. Najne mlade oči vidijo svet, ki ga ni. Zvezda na nebu ljubezni žarijo le za mlade oči. Ko me pogledaš v oči, v ognju neskončnem telo zažari. Mlade oči so svetle luči, dolge noči spremijo.
oči, veselje in smeh, porajata vedre sončne dni. Mlade oči so vsake oči, ki v njih plameni svetloba pomladi. Dobrim ljudem in mladim očim verjela bi vse, zares prav vse. Mlade oči so vsake oči, ki v njih plameni svetloba pomladi. Dobrim ljudem in mladim očem verjela bi vse, zares prav vse. Slovenske pesmi. Sedma sezona. Tukaj v Rimskih Toplicah pa res znajo otroci pet. Pa tudi še kaj drugega počet, ne? Zdaj bomo spoznali, kaj počne v prostem času, pa tudi v šoli, kaj je najbolj všeč. Eva Stopar je zdaj z mano. Eva, zdravo, živjo. Zdravo. Kako se vi v šoli pozdravljate? Zdravo. Hej, zdravo. Kak pač pride, ne? Ja. Kak pa učiteljice pa učitelje pozdravljate? Dobar dan. Dobar dan, dobro jutro in tako naprej. Ja. Kaj imaš ti, razrednika ali razredničarko? Učiteljico, razredničarko. A je v redu? Ja, zelo je fajno. Dobro. A je kjer pa v šoli, ki pa ni najbolj v redu? Vse imam rada. Vse imaš rada, da se ne bova nobeno zamerila, ne? Ampak zagotovo pa so predmeti, ki pa so ti bolj všeč, pa ki so ti manj všeč. Ja. Recimo, katere bi rekla, da so ti bolj, kateri so ti manj? Najbolj sta mi všeč matematika pa glasba. Aha, dobro. Najmanj pa? Ali pa malo manj? Malo manj mi je pa všeč slovenščina. Slovenščina. Ja. Dobro, se pravi, si malo bolj naravosloven tip človeka, ne? Kaj te še pa poleg tega veseli v življenju? Kaj še rada počneš? Rada sem s prijatelji, pa okay. Rada vadim klavir doma. A tudi klavir igraš? Pa zraven poješ? Ja. In zdaj razmišljaš, jaz bom pa, ko bom velika, kdo? Katera pevka? Kaj, imaš kakšno vzornico? Ja, všeč so mi, recimo, Nina Pušlar. Aha. Pa rada tudi poslušam Tanjo Žagar. Odlično, ampak nobeno od teh nam zdaj pela? Ne. Odločila si se za eno izmed najlepših slovenskih popevk, iz Melodij morja in sonca prihaja tale pesem, ne? Zakaj te je prepričala Anika Horvat in Lahko noč pira? Sem že poslušala tudi festival in mi je bila ful všeč pesem, pa sem si jo že takrat zbrala. Se reka, če pa jaz zdaj na festivalu otroci pojajo slovenske pesmi in se veselijo, bom pa to tole pesem pela. Ja. Ampak, pred nam zapoješ, se mora pa še eno stvar naučiti. Mi se zdaj gremo eno stvar. Temu se reče taka gesta. Takle dava roko, ni važno, levo, desno, tak, ja? Pa pa naredimo tak. Šklak, klak. Tak, in rečemo, mažem, zmažem. Mažem, zmažem. Ko mažemo, zmažemo. Ko mažemo, zmažemo. Tako je. Zaradi tega, ker smo vsi zmagovalci. In tole je ena taka lušna gesta, ki se bomo do konca, do finala tega festivala vsi naučili. Zdaj pa res. Zapoj. Ga še
koščki domov. In ciste in trge pustijo, poljubom zaljubljenih. In zvon odbije divu slovu, bitu prišit nedobro je šlo. Sezona. No, tako, z nižjo kategorijo smo zaključili, kot veste, pri nas natečaj teče v nižji in v višji kategoriji, torej imamo dvoje in štanc. In zdaj smo z nižjo zaključili in začenjamo z višjo. Z Evo smo zaključili in začenjamo z, ne boste verjeli, Evo. Ampak tokrat je z nami Eva Gradišnik. Eva, zdravo. Zdravo. Ti si v katerem razredu? Sedmem A. V sedmem A osnovne šole, kako se pri vas to pravilno reče? Anto Danškerca, Rimske Toplice. Rimske Toplice. Dobro. Kako bi ti meni opisala Rimske Toplice? Kaj je značilno za Rimske Toplice? Naš bazen Rimske Terme. Aha, dobro. Pesnik Anto Danškerc. Aha, zelo dobro, to je zelo pomembna stvar. Jaz bi še eno stvar dodal. Vlak. Vlak? Ja, recimo tam, kjer je živi, nimamo vlaka, ne? Nimamo pač tiro, ne? Železniški. Aha, okay. Ne? In meni je bilo recimo vedno všeč, ko sem se v srednjo šolo vozil, ne? Sem se iz Celja vozil proti Ljubljani. In vsaki smo se peljali skozi Rimske Toplice. Ne? In sem rekel, evo, enkrat v te Toplice jaz moram iti. In pol, ko sem odrasel, sem enkrat čel in sem videl, da imate ful fajn Toplice. Uh-huh. Tako da še z veseljem pridem. Kaj imamo pa še fajn v Rimskih Toplicah, je tudi to, da imamo tam fajn otroke, ki znajo fajn pet. Kaj še pa ti poleg petja rada počneš v življenju? Rada pečem. Rada pečeš. Kaj rada pečeš? Potice. Jež zdaj naš Dalibor vzdihnil tam zadej. Upam, da bo sposoben zavrteti vso to musko. Potice, kaj še? Torte. Se pravi, take bolj sladke stvari. Ja. Ne? Ok, meni bi se bolj za kakšno pečenko, ker jaz ne jem veliko sladkega, veš. Dalibor pa preveč sladko je. Ja, tako da, njemu si se pa zelo podkupla. Fejst. Ok, dobro, se pravi, boš, kaj boš pol postala slaščičarka, ko boš končala z osnovno šolo? Mogoče. Mogoče? Ne vem še. A še ne veš, kaj bi rada bila? Dobro, se imaš še čas, še dve leti, ne? Uh-huh. Do pol srednje šole. Pa tudi pol, še imaš caj. Še vedno imaš caj, da veš. Nikoli v življenju nam ga ne zmanjka. Eno stvar se gremo, damo takole roko in rečemo, ko mažem, zmažem.
Komažem. Tako je, tako je. To je zaradi tega, ker je to ena taka lušna gesta, ki pomeni, da smo vsi zmagovalci, a veš, v tem natečaju. Ja. Tako da, evo, to si tudi opravila z odliko, zdaj bi ti lahko rekel, če je bila v šoli sedi pet, ampak ne, kar stoji naprej in nam zapoj. Kaj bova slišala? Nina Pušlar, Svet je tvoj. Hvala ti, uživo bom. Zjutraj čez okno sonce me pogreje, sanjala sem svet brez meje, spomin na tebe me nasmeje. Čutim utripe srca, ljubezen je more, jaz hočem do dna. Hvaležna in srečna, vsakič, ko vam zapojem spoznam. Z enim pogledom, nova ljubezen lahko se rodi. Z enim nasmehom, nekomu lahko se dan spremeni. Vsak ima moč vračati ljubezen, biti nežen, hvaležen. Ne obupaj se, je tvoj. Ujemi svoje sanje, deli svoje znanje, najdi svojo pot in z njo. Svet je, svet je tvoj, oh, oh. Svet je, svet je tvoj, oh, oh. Sonce zahaja, barka se maje na plaži ljudi. Hajem se bosa, veter dviga valove, suši mi lasi. Čisto sama, danes sem brez plana. Moj nov je začetek, bil konec med nama, zdaj vem. Z enim pogledom, nova ljubezen lahko se rodi. Z enim nasmehom, nekomu lahko se dan spremeni. Vsak ima moč vračati ljubezen, biti nežen, hvaležen. Pesmi. Sedma sezona. Lana Verbovšek, Lana, zdravo, živjo. Zdravo. Kako si? V redu. A si že kdaj takole nastopala na kakšnem natečaju, na kakšni prireditvi? Kot sama ne. Aha, si se, pa, se pravi, si pa že s kom nastopala? V zboru. A, v zboru. Poješ v zboru? Ja. Predvidevam, da torej rada poješ. Ja. Ok, in zdaj me zanima, kaj še v osnovni šoli rada počneš. Kaj je recimo tvoj najljubši predmet? Slovenščina ali pa naravoslovje. Veš, kaj je bil pa moj? Pa en ob meni še včasih vodi, Dalibor mu je ime, ne? Njemu recimo, veš, kaj je bil od njega najboljši predmet, vedno? Malca. Da drugi najboljši predmet je bil odmor.
Tak da veš, ne. Pa pa kosilo, ali pa časih prej kosilo, no. Se ni važno. Glavno tebi so pa všeč torej bolj pametne stvari. A že morda veš, glede na to, da v sedmi razred hodiš, pa morda že kdo razmišlja, kaj bi rad v življenju počel. Rada bi bila vzgojiteljica. Vzgojiteljica, so ti všeč otroci. Ja, zelo. No, me veseli. Tam rabiš veliko kondicije pa veliko dobrih živcev, ne? Ker jih je veliko na kupu, ne? Ja, fajn, me zelo veseli, zelo veseli. Pa veš, kaj je tudi fajn, ker rada poješ, ne? Jim boš zapela, pa jih boš lažje uspavala, recimo, ne? Ali pa umirila. Si boš naredila tak lepo troški zborček, ne? Ja. Kaj si izbrala, kaj nam boš zapela? Od Tanja Žagar, tiho, tiho, čas. Ti je všeč Tanja Žagar? Zelo. Tanja Žagar recimo z nami potem na, to so zdaj osnovnošolske prireditve, potem so polfinalne prireditve, na koncu je pa finale, ne, na nacionalni televiziji. In tam se lahko zmenimo, jaz bom zdaj Tanji poslal, bom te zdaj malo posnel, rekel Tanja, lej, Lana bi rada, da ob tebi nastopi. A veš, in potem pridejo tja taki strokovnjaki, kot je recimo Tanja Žagar in te ocenijo oni. A ne bilo to fajn, ti na finalu nastopaš, gledate 250 tavžen ljudi, Tanja Žagar pa te pol oceni, kak si njeno pesem zapela. Mogoče res. Bi bilo fajn, ne? Potrudi se! Ja. Pa bo morda točno to tudi nastalo. Vredo? Še zadnja reč, takle naredimo z rokami in rečemo, ko mažemo, zmažemo. Ko mažemo, zmažemo. Evo, to je to, ker smo že ne samo zmažali, ampak zmagali. Izvoliš zapoj. Kaj bi sonce brez neba, kaj bi ruža brez dežja? Kaj srce bi brez želja, hrepenenja, upanja? Še ljubezni se predaš, več kot daješ, več imaš. A če v njej strasti večni, kako roža oveni. Tiho, tiho, čas beži, vetr solze briše mi, jaz sem tu, a tebe ni. Ti odšel si brez solza, jaz ljubila za oba, zdaj živim le s pol srca. Čas beži, vetr solze briše mi, še sem tu, a tebe ni. Čas lahko ti oprosti, vetr solze posuši, a srce ne preboli. Predaš, več kot daješ, več imaš. A če v njej strasti več ni, kako roža oveni. Ko ljubezen zaboli, smeh se v solze spremeni. In pomaga ti le čas, da zasije spet obraz. Tiho, tiho, čas beži, vetr solze briše mi, jaz sem tu, a tebe ni. Ti odšel si brez solza, jaz ljubila za oba, zdaj živim le s pol srca. Čas beži, vetr solze briše mi, še sem tu, a tebe ni. Čas lahko ti oprosti, vetr solze posuši, a srce ne preboli. Čas lahko ti oprosti, vetr solze posuši, a srce ne preboli.
slovenske pesmi. Sedma sezona. Še malo pa bomo zaključili. V prvi osnovni šoli iz tega le konca, kamor smo zdaj pripotovali in pravzaprav bomo zdaj kar en mesec tukaj ostali v tekle savinskih koncih. No, mi smo pravzaprav zdaj že dodobra spoznali rimske toplice. In nismo pa spoznali ene stvari, ki je pa ključnega pomena. Kakšni so kaj fantje v teh koncih, ne, in kako nam fantje pojajo. In tudi to bomo zdaj spoznali. Iz sedmega B prihaja v mojo družbo Lan Jančič. Lan, zdravo. Dan. Zdravo, kak si? V redu. V redu? A je dober dan? Ali je taki bolj živčen dan? Je dober. Je dober. Me veseli. Ti si si izbral v temle natečaju Otroci pojo, slovenske pesmi, pesem Tošeta Proeskega, ne? Jo. Moja. To je kar težka pesem, ne? Zakaj si se odločil za njo? Ti je všeč bil Toše, ga poznaš, si ga poznal, ker zdaj že njega kar nekaj časa ni. Predvsem je bil všeč, ne? Ja. Pa tudi njegov vokal mi je zelo všeč. Jo, res je, res je. Milijoni na svetu so ga obdrževali, veš? Tako da, evo, zmaš priložno, da se dokažeš, da si lahko pa morda ti, novi, drugi, to še projeski, ne? Poslušaj, kaj pa te še poleg glasbe? Kaj nogomet. Očitno? Nogomet? Ja. Ok, slovenski ali tuji, katerega spremljaš? Tujega spremljaš? Pa tudi slovenskega. Ok, a tudi treniraš nogometke? Ja. Aha, to imate v rimskih toplicah kljub nogometke? Ne, v Laškem. A ja, v Laško. V Laško se torej voziš. Kolikokrat na teden treniraš? Trikrat. Trikrat? Kdo pa te to pol vozi? Na treninge? Ate. Aha. Ker recimo, ko sem jaz bil, ti si sedmi razred. Jaz sem bil dost blizu stadiona, ne? Jaz sem se mogel pol kar s biciklom pelec. Ampak jaz sem bil časih tako trujen, da sem komi še s biciklom pol domov prišel. A so zahtevni treningi? Pa jo. Je treba delati, ne? Ampak to je dobro, ker pol imaš kondicijo in lahko tudi lepše poješ to še tega, da to še ta, ne? Yep. Odlično, evo, zdaj smo se pripravila, spoznala sva se, se pravi, če ne boš pevec, boš pa fuzbaler. Ja, če pa to ne bom, boš pa elektrotehnik. Boš pa elektrotehnik, teda nekaj od tega zagotovo bo, lahko pa celo vse troje, jaz ti privoščim kar vse tri karijere. Dobro? Hvala. Povej mi še, ne, nič mi ne povej, zdaj se moram sam še nekaj naučiti. Takle dava roko in narediva, ko mažemo, zmažemo. Ko mažemo, zmažemo. Tako je, zelo, zelo dobro, ali pa saj na približno, včasih se še meni zavozla. Ampak to v bistvu samo naš znak, zdaj univerzalen, da se ga bomo do finala naučili, da smo vsi zmagovalci. Dobro? Je. Uživaj, jaz bom zagotovo. Sva se ljubila moja, misel ista naju je vodila, da skupaj eno sva. Moja, zdaj poglebeži stran, ker bojim se moja, da bi videl srečo tvojo z drugim več. No nikdar več ne. Daleč je nebo in nad mano zvezde šteje, misli, da si tu, da mineva čas hitreje, nisem se vdal, blizu tebe vedno bom ostal. Daleč nebo, ladnji vetlo mi veje, misli, da si tu, bije mi srce močneje, nisem se vdal, blizu tebe vedno bom ostal. Moja, drugi se prebuja s tabo, nisi moja, lepo, da lagni sobi, ne bi najni vsi. Daleč je nebo in nad mano zvezde šteje, misli, da si tu, da mineva čas hitreje, nisem se vdal, blizu
reči, da je vse, kot bilo je prej. Daleč je nebo, nad mano zvezde šteje, misli, da si tu, da mi nebo čas hitreje, nisem se udal. Slovenske pesmi. Sedma sezona. Dobrodošli v družbi najboljših. Moje ime je Domen, ampak to sploh ni pomembno. Pomembno je, da smo spet skupaj. In v natečaju otroci pojo slovenske pesmi in se veselijo, gostujemo v novi šoli, v novi občini. Zelo smo veseli, da so tokrat z nami učenke in učenci, pevke in pevci osnovne šole Primoža Trubarja Laško. In prvi, ki se je opogumil in stopi med nas, je Maj Šola Orožim. A sem prav povedal? Ja. Maj, zdravo, kak si? V redu. Si v redi? Povej ti meni, Maj, v kateri razred ti hodiš? Tretji B. Tretji B. Maš kakšnega bratca, sestrico? Bratca. Bratca, starejši, mlajši? Mlajši. Mlajši je on. Ja. In ti ga učiš kaj? Ga kaj učiš? Ne. Aj priden? Tak, ne? Koliko je on mlajši od tebe? 4 leta. 4 leta, aha. Pa je on še v vrtcu? Ja. Je še v vrtcu. Pa ga dobro učiš nogomet pa vse ostale stvari? Ja. Veš, kaj ti si za njemu vzornik, ne? A veš, zato, ne? Recimo, kaj pa še poleg tega, da si rad z bratcom počneš, poleg šole? Kaj je tebi, recimo, kaj rad delaš? Igram se s prijatelji. Ja? Pa mogoče kdaj tudi igrce špilam. Mogoče tudi kdaj igrce, če ja ti pa manca dovolite. Ne? Kaj igraš? Fortnite ali kaj? Ne. Minecraft. A, Minecraft, dobro. Pa to je vse. Pa to je vse, v redu. Kaj pa v šoli rad počneš? Kaj je tvoj najljubši predmet? Glasba. Glasba? Zelo dobro, zelo, zelo dobro. Pol si na pravem mestu, ker tu pa radi pojemo, veš? Kaj nam boš zapel? Mojčina pesem. Mojčina pesem. Zakaj si se za to pesem odločil? Kdo ti jo je predlagal? Noben je ni predlagal, jaz sem jo kot 5 let star, sem jo že znal na pamet. In si rekel, tem pa to zdaj zapel? Ja. No, me veseli. Verjamem, da bomo vsi uživali. Izvoliš, zapoj. Izvoliš zapoj, ampak preden boš zapel, se mora pa še nekaj naučiti. Roko tako, drugo pa tak in pol rečemo, ko mažemo, zmažemo. Ko mažemo, zmažemo. Tako je, boš kmalo videl zakaj, zaradi tega, ker ko mažemo, zmažemo, zmagamo. V redu? In vsi smo zmagali, sam da smo tukaj in da se imamo lepo. Kako
slovenske pesmi. Sedma sezona. Dobrodošli v družbi najboljših, v družbi otrok, ki lepo pojo. Tudi v Laškem, če smo bolj natančni, na osnovni šoli Primoža Trubarja, da še gledam proti svojim listom. Ampak kaj več mi bo znala o svoji šoli povedati Špela Knez. Špela, zdravo. Zdravo. Se pravi, osnovna šola Primoža Trubarja, Laško je to. Ne? In ti si tam kraljica. Ne. Si pa v četrtem razredu. Ja. Četrti A, B, C, Ž. Kateri? A. A, ok, dobro. Koliko vas je? Četrti A pa B tudi, ali kako? Ja, četrti B. In četrti A ste boljši kot četrti B, ne? Ne vem. Ne veš. Jaz pa predvsem prepričan, da ste. Kaj še ti v življenju rada počneš, poleg tega, da ful rada hodiš v šolo? Pojem, plešem, igram klarinet. Klarinet? Ja, pa tekam. Pa tekaš? Ja. Se pravi, kje tekaš? Po stadionu ali tak bolj kros? Po gozdi? Ja, kros. Kros? Ja. Super, jaz sem tudi take sorte bil kot ti, veš, jaz sem tudi časi zelo rad kros tekal, ne? Vse posod. V glavnem, zdaj pa mene zanima še ena stvar. Kam boš šla ti letos na morje? Ste se že kaj doma pogovarjali? Ja, ampak se ne spomnim čistočno, kak se reče. Mislim, da Omiš. Aha, se pravi, boste že na Hrvaško. Ja. Rada hodiš na morje? Ja. Ali rajši hodiš v planine? Na morje. Na morje. Dobro, za koliko časa? Za 4 mesece? 10 dni. Dobro je, to je v redu, to je v redu, to je super, to je odlično. In na morju boš pol se najedla sladoleda, pa naplavala se boš, ne? Verjetno. Ja, zdaj morava biti sam še pridna, pa morava dobro odpet, ne? Da bodo pol vsi zadovoljni in srečni in pol boš dobila še dvojni sladoled zaradi tega. V redu? Uh-huh. Eno stvar se še morava naučiti, to je ena taka gesta, ko damo takle roko. Ja. Kaj daj? Tako, in rečemo, ko mažemo, zmažemo. Ko mažemo? Zmažemo. Zmažemo, bravo, si se že naučila, odlično. Zaradi tega, ker ko zmažemo, zmagamo. V redu? In tudi ti si zmagovalka, ker nam boš zdaj zapela Sivo pot. Skoraj raj si, Igorenska, sive gore. Svoj zaklad, stara si kot sonce, mlajša kot pomlad. Siva pot vodi me, kamor hoča srce. Na Gorenjsko, kjer gore so, vodi me. Zemlja stara, tvrda, neizprosna. Rdeča roža v tvojih je lasih, nežna mesečina, solza v očih. Siva pot vodi me, kamor hoče srce. Na Gorenjsko, kjer gore so, vodi me. Radio spominja me na dom, tam nekje. In ko se vozim po betonskih magistralah, mislim na tele, na tele. Siva pot vodi me, kamor hoče srce. Na Gorenjsko, kjer gore so, vodi me. Pot vodi me, kamor hoče srce. Na Gorenjsko, kjer gore so, vodi me, siva pot, vodi me. Slovenske pesmi. Sedma sezona.
Dobrodošli, spet smo nazaj, ali pa naprej, kakorkoli že. Dva nastopajoča sta že oddelala svoje, zdaj je čas za en, dva, tri, tretjo, tako je. Ana je z mano, Ana Koražija, živijo, zdravo. Zdravo. Tudi ti si iz Laškega. Ja. Tudi ti si iz osnovne šole Primoža Trubarja. Tako je, samo da te malo poskušam zmest. A si kaj živčna? Mal. Mal. Recimo, kaj je težje po mojem, oziroma po tvojem? Biti vprašan matematiko ali pa imeti kakšen test ali pa kaj takšnega z matematike ali tako lepet. Kaj tebi težje, lažje? Matematika je težja. No, vidiš. Teda zdaj si predstavljaš, sam da ni matematika. Ja. Veš pa je pol ful lažje. Kaj še rada v šoli? Se pravi, najrajše imaš matematiko? Ja, pa šport mi je všeč, pa glasba. Pa glasba. To so vse take, v bistvu, kar tehnične stvari, veš? Tako da jaz to skupaj devam. Kaj pri športu, recimo, imaš rada? Odbojko ali kaj? Ko se igramo med dvema ognjema, mi je najbolj všeč. Med dvema ognjema. In ti si una, ki vedno na zadnje noter ostane, ker se ful hiter izogiba vsem žogam. Zanimivo, zanimivo. Ful mi je všeč to, da se še vedno greste med dvema ognjema. Tudi jaz, 25 let nazaj, ko sem bil recimo, v osnovni šoli, ne? Smo se šli med dvema ognjema. Pol tega ne bo več, tako da se zdaj dobro nauži te igre. V redu? Ja. Ok, ko pa ni šole, kaj pa doma najrajši počneš? Rada plešem. Aha. Pa pojem tudi doma veliko. Doma tudi poješ veliko, takrat, ko pa mamca reče, zdaj pa moraš iti to pa to, kaj je tisto, kar moraš ti iti? Pomiti posodo ali posesati? Kaj rajši počneš? Posesati. Posesati. V redu. Jaz ti želim, da bo čim manj sesanja in da bo čim več petja. Dobro? Ja. Ok. A rada ješ pašteto? Ne. Ne? Zdaj pa še bomo enkrat naredila, pa tam vprašal, ko rada ješ pašteto, pa rečeš ja. Ok? Ok. Dobro. A rada ješ pašteto? Ja. No, odlično. Eno stvar bova zdaj namazala na roko. Ko mažem, zmažem. Tak bova naredila. Daj rokico, tak. Pa rečem, ko mažem, zmažem. Ko mažem, zmažem. To je to, to je to. To se gremo v tej sezoni zaradi tega. Ko mažemo, zmažemo. Jaz te vprašam, še rada pašteto, ti rečeš, ja. Odlično. V redu? Ja. Ko pa tam, od tam nadaljujejo. A imaš rada pašteto? Ja. No, lepo. Zdaj bova nekaj namazala. Ampak ne na kruh, ampak na roko. Pa zraven bova nekaj rekla. Dava takle rokico in rečeva. Ko mažemo, zmažemo. Ko mažemo, zmažemo. In na koncu zmagamo. Tudi ti si že zmagala. Tako da vse čestitke, zdaj pa sam še zapoj. Ti mi daš občutek, da letijo mi koraki. Nekaj je na tebi lepo, gledaš me in sanje oživijo. Letim, ta trenutek slutim je za vedno. S teboj za vedno, s teboj za vedno, med dobro je ostalo. Dobro je ostalo, ker si z mano, si skor.
zapojejo slovenske pesmi. Sedma sezona. Na, zdaj pa bo pokalo tule od energije, ker dvakratni bomo v nadaljevanju. Čeprav, že zdaj, ko jo pogledam, vidim, da sta se tudi barno uskladili, tako da jaz sploh ne vem, katera je katera. Z mano pa sta Nastja Plahuta in Neja Marot. Nastja, Neja, zdravo, živjo. Zdravo. Kjera je Nastja, kjera je Neja? Jaz sem Nastja. Ti si Nastja. Pa ne. Dobro. In vi dve prihajate iz podružnične šole, ne? Ja. To je podružnična šola oziroma osnovna šola Šentrupert, se prav reče? Ja. Je tako? Ok, solite pa v Laško, ne? Ja. Ja. Dobro. In vi dve sta edini v tem lezej na tečaju, ki sta iz Šentruperta. Kako sta se vi dve odločile, da boste pele? Kdo vaju je seznanil s tem na tečaju? Učiteljica. Učiteljica je rekla in tako sta se pogledale v šoli. A skupaj sedite v šoli? Pa ja. Ja. Aha, tako da se celo gledata, ne? Se vidita, ne? Ja. Ker sta drugače kaj, sta najboljši prijateljici vidve? Ja. In sta kar obe dve naenkrat rekle, ja, mi dve greva pet? Najprej smo se pogledali. Ja. In sta takoj bile za to, da gresta pet? Ja. Se pravi, nobena ni zdaj predlagala prva, ampak sta bile takoj naenkrat obe dve za to, da gresta. Ja. Ok, se pravi, tudi sicer rada poeta. Ja. Oziroma, radi poeta. Kaj pa drugače radi poeta? Karkol pride. Ja. Yep. Slovenske ali tudi tuje? Tudi tuje. Tudi tuje, odlično. Ampak tokrat pojemo slovensko. Ne? In ko sta se odločali o tem, katero pesem bi izbrali, na kaj ste razmišljali, oziroma sta se hitro odločili za Rebeko Dreme? Ne. Ne. Malo smo gledali, kire so še, pa aha. Se znamo. Ja. In pa sta rekli, a kaj tale nama je najbolj všeč? Ja. In pa sta vadili doma cele dneve, cele noči. To glih, ne. No, drugo leto, recimo, če bote spet prijavljeni, ne lahko rečete atijem, pa mamicam, pa vsem ostalim. Veš, kaj je, tako je bilo rečeno, da mi dve sva lahko zdaj 14 dni skupaj spiva in prideta enkrat ena k eni, enkrat druga k drugi in potem skupaj spita in celo noč pojeta in lahko vadita. Samo zato, da se imata fajn. Veš, da sem to jaz rekel, da lahko, v redu. Mm-hmm. Dobro? Yeah. Kaj je bilo bolj fajn? Ker ste bili med korono doma, pa ni bilo treba iti v šolo, pa smo mogli od doma delati šolo, ali zdaj, ko smo lahko v šoli? Kaj je bilo boljše? Zdaj, ko smo lahko v šoli, meni je zdaj, ko smo lahko v šoli, ker... Lahko. Ja, boljše. Je boljše, ko smo lahko v šoli, ja. Ker se vidimo, ne, več pa smo skupaj. Skupaj. Ja. Več smo skupaj. Skupaj. Dobro, odlično, samo v šoli ne smeš imeti telefona. Doma ga imaš pa lahko. Ali tudi ne smeš imeti? Lahko. A doma ga imaš lahko? Dobre, vredno je. Zdaj smo se vse zmenili, zdaj se moramo samo še eno stvar naučiti. Ko mažemo, zmažemo je geslo, ki se ga gremo v tej sezoni in to je v bistvu ena taka pomenljiva reč. Zato, da v bistvu vsi povemo en drugemu, da smo vsi zmagovalci. Veš, ne glede na to, kdo zdaj gre naprej v polfinale pa finale, vsi smo zmagali, ker smo že sem prišli. Dobro, roka tako, druga roka ta gor in rečemo, ko mažemo, zmažemo. Ko mažemo, zmažemo. Kako sta usklajeni, zdaj bo še v petju tako. Super sta, izvolite. Da v temi se zgubim in v množici izginem, naj sliši se še moj glas. Ne, ne sprašujem se, kam ta cesta pelje me in ki moj prostor je pod soncem, spet žarim in se borim. Še verjamem sanje in leši svet, kadar mi hudo je, se poberem spet. Še verjamem pa se, vedno zmorem se, skozi to življenje vodi me srce. Vodi me srce. Ne oziram se nazaj, ne sprašujem več zakaj, ker spet živim za ta trenutek, moj je čas tukaj in zdaj. Še verjamem sanje in leši svet,
kadar mi hutuje, se poberem spet. Še verjamem vase, vem, da zmorem se, skozi to življenje, vodi me srce, vodi me srce. Ki pliše Maurica, aha, vsaka solza svoj nasmeh ima. Dobrim vrača vidno spomnim se in sreča čakam na te še. Zavrjam in sanje in o lepši svet, kadar ti huduje, se pobere spet. Še verjemi vase, veš, da zmorem se, skozi to življenje, vodi te srce. Jaz verjamem sanje in na lepši svet, kadar mi huduje, se poberem spet. Se poberem spet. Še verjemi vase, veš, da zmorem se, skozi to življenje, vodi me. Slovenske pesmi. In sedma sezona. Napeto bo, zelo izenačeni so pevci in pevke iz osnovne šole Laško, še posebej tukaj v nižji kategoriji. To ugotavljamo zdaj že kar nekaj časa. Bomo videli, kako bo po zadnjem nastopu. Zdaj je z mano Tija Pevec. Dan. Zdravo. Tija, ti imaš res tak pevski priimek, ne? Ja. Bi bilo kar mal škoda, če ne bi pela, glede na to, da se pišeš pevec. Res, ja. Ne? Povej mi, koliko časa že poješ? Pojem že od majhnega. Poješ že od majhnega. Dobro. A si že imela kdaj kakšen nastop, a se spomniš? Si že kdaj kje nastopala? Ne, samo ne. Z pevskim zborom. S pevskim zborom si že nastopala, se pravi je tole zdaj tvoj uradno prvi krstni nastop, tak samostojno. Res je. Odlično. Kako si se pripravljala na ta nastop? Si vadla kaj z učiteljico? Ja, vadla sem z učiteljico in z mamico smo šle tudi k Manci Špik, osebno. Opa, čaki. Ti si se odločila, da boš pela pesem Mance Špik, ne? Zvezala bi si krila. Se pravi, ko se je pojavil na tečaju otroci pojo slovenske pesmi in se veselijo, si se ti odločila, potem si izbrala pesem in potem je mamica rekla, ja čaki, če pa poješ od Mance Špik, bomo pa kar njo vprašala, ali kako? Res je. In ste jo poklicali in ste šle. Tako in kako je. Je bilo? Super, lepo je bilo tam, ko sem varla z Manco. To je nekaj takšnega, kar ti bo ostalo verjetno lepo v spominu, ne? Res je. Veš, kaj bi bilo zelo lušno? Recimo, da zmagaš v nižji kategoriji, pa pol še v polfinalu, ne, in greš v finale, ker recimo lani, veš, kdo je bila sodnica? Manca Špik. Tako je! A si ugledala slučajno lansko finale? Ne, nisem. No, ona je bila tam ena izmed treh, ki so bili v komisiji in so potem ocenjevali, ne? In recimo to bilo nekaj takega lušnega, verjetno, ne, da bi ti na odru pela Mančino pesem, Manca bi pa dol spodi pol to poslušala, ne? Res je, ja. In kaj je rekla Manca, da ti dobro gre? Ja. Jaz sem tudi prepričan, da ti gre dobro in verjamem, da ti bo tudi zdaj šlo. Še zadnja reč, roka tako. In rečemo, ko mažemo, zmažemo. Ko mažemo, zmažemo. Zelo dobro. In ko zmažemo, zmagamo. Tudi ti boš zdaj le. Uživaj ob petju. Hvala. Sem izgubila, vrni moč, da sem ljubila in
in ostal si, ti ostal si, ko si so že odšli. Rekel si, naj ne bojim se, rekel si, naj ne borim se, proti usodi, ki me vodi v objem srca. Zvezala bi se krila, da te ne bi zapustila, ne bi mi duši, ne bi več me zvezde dovolila. Zamenjala vkus vode za poljube tvoje bi, bosa na kamniti tlen, da ti stala bi. Lepa sem iskala, pred se kričala, zvezala bi si krila, da te ne bi zapustila, ne mi je duši, ne bi več me zvezde dovolila. Zamenjala vkus vode za poljube tvoje bi, bosa na kamnitih tleh, za te stala bi. Slovenske pesmi. Sedma sezona. Zdaj se pa treba zresniti. Z nižjo kategorijo smo zaključili, zdaj smo pa že v višji kategoriji, kjer so otroci večji, višji, več pojejo in več pojejo. Pojejo, pojejo, ne? Pravzaprav ista beseda z dvema naglasama, dobimo čist nekaj drugega. Sara Salobir, zdravo. Zdravo. Kaj ti raje? Poješ ali poješ? Poješ. Poješ. Kaj pa rada ješ? Solato? Solato! A, kaj si vegetarijanka? Ne. Nisi vegetarijanka. Dobro, ker eni so, veš, pa jejo samo zelenjavo, ne? Ti tudi še ješ kaj drugega, ne? Ja. Ampak najrajši imaš pa solato, si rekla. Ja. Zanimivo, ker tudi jaz sem zelo, bom rekel, kar ljubitelj, no, solat. Kakšno solato imaš ti rada, recimo? Tako babi naredi. E, babi naredi kako? Dobro, z kisom. Aha. Maš rada tako bolj kislo, ne? Ja. Ej, ti, mi da smo čisto ista, jaz smo tudi rada, da je taka bolj kisla, da je bolj močna, ne? Pa kaj je, recimo, paradižnik, zelena solata, motovilec, rukola, ne vem, kaj? Tuna. Zeleno solato. Zeleno solato. Ampak v redu, od solate glih ne morava živeti, ne? Ja. Kaj pa, recimo, še poleg solate rada jeva? Rada jem tudi kake zrezke. Zrezke? Dobro. Ja. Omaki ali brez? Omake, tudi. Omaki, dobro. Ja, njoke, špageta. Isto si ko jaz. Jaz imam tudi to najrajši, bravo. Ok, pa pa dava hrano na stran, pa rečeva, kam imamo pa v šoli najrajši? Šport, likovno. Šport, likovna. Tudi glasba. Glasba. Kaj pri športni najrajši počneš? Igramo med dvema ognjima. Med dvema ognjima. Nogomet. Pa nogomet. In ti rada špilaš nogomet. Ja. In premagaš vse pubece. Vse fante. Tako. A trenira svečano nogomet? Ne. Pa bi ga trenirala? Mogoče. Mogoče? Ja, mogoče pa res, še nisi toliko stara, veš to, da mogoče pa razmišljiš, ne? Ali pa recimo boks? Ne. Veš, kako bilo zanimivo, vsi fantje bi se te bali. To bi bilo ful zabavno, to bi bilo ful zabavno. Ok, zabavno ti je tudi pet, ne? Ja. In odločila si se, da ne boš pela nekaj takega modernega pop, ampak eno tako bolj staro popevko, ne? Ja. Čez Šuštarski most. Si se to sama odločila? Učiteljica, učitelj, mamica, ati, kdo? Pač učiteljica mi je dala nekaj pesmi na voljo, pa sem pa jaz, ker je bila teta najboljša mi. In si rekla, tole bo to? Ja. In zdaj moš to zapela? Ja. Še prej pa se nekaj naučive. Ne bo solata, bo pa šteta. Vredo? Tak, pa rečemo, ko mažemo, zmažemo. Ko mažemo, zmažemo. Ljubljani za Ljubljanico, tam najde vsak se, kar želi. Tam skrije med svetlice, te Julija bar. Če si zaljubljen, če si mlad, pa čez leto in čez prak, piše boš tja z nevesto na magistrat. Čez Šuštarski most, čez Šuštarski most. Levo na Mestni trg, desno na Stari trg, po spomine, po mladošče, Šuštarski most. Ljubljani za
Ljubljanico, tam najde vse karišče, tam za večerjo vitez, ko puna ti da. Je maček cvička rdečega in čez mačko on geš od tam, tako potunkaš glavo, grobo vodnjak. Češuš te skimo, češuš te skimo, levo na mestni trg, desno na stari trg, spomine po mladošče šušte s kimo. La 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 la. Aha! La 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 la. Ljubljani za Ljubljanico, tam najde sakarišče, panculico moštviček in luna balkon. Veliko knjigo učenja, mini krilo, deklica, še tole svojo pesem, našla sem tam. Češušte skimoš, češušte skimoš, levo na mestni trg, desno na stari trg, po spomine po mladošče šušte skimoš. La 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 la. La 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 la. Aha! La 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 la. Otroci pojejo slovenske pesmi. Sedma sezona. V Laškem lepo pojo! Še rima se. Na osnovni šoli Primoža Trubarja smo v Laškem tokrat in zdaj je ob meni še ena pevka iz šestega razreda, Neli Ela Guček. Neli, zdravo. Zdravo. Kako te kličejo prijateljice, prijatelji, sošolke, sošolci? Neli, Ela, katero Neli. Ime? Neli. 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 Ja. Dobro. Se pravi, Ela je tvoje umestno ime, kako se to reče? Ja. A si se kdaj spraševala, kdo ti je dal ime? A veš, kdo se je odločil, da ti bo tako ime? Ja, staršom. Ja. Ne veš, kdo od staršev, ali sta kar skupaj sprejela odločitev. Kar skupaj, ja. Veš, kaj pre meni je bil recimo problem, ne, ko sem se jaz rodil, to je že ful let nazaj, ne, 200, sta se ati pa mami skregala. Uh-huh. Ker ati je hotel, da bi bil Joži. Mami je pa hotla, da bi bil Damjan. Uh-huh. Pa mogla babica vmes poseči, pa mi je babica dala ime. Neka, ne, nič ne bo od tega, ker se ne morata zediniti, domen bo. In potem sem zaradi tega doma, a veš? Yeah. Okay. Ti pa si torej Neli Ela in imaš v šoli najraje kaj? Ja, odmor? Ja, seveda. Pa športno, pa slovenščino, angleščino. Vse v bistvu že skoraj. Ja. Glasbo tudi predvidevam, ne? Ja. Itak, logično. Ej, a vam pustijo v šoli imeti telefone? Ne. Ne. Se pravi, zjutraj ga imaš še lahko pred šolo, pa ga moraš pospraviti. Kaj pa med odmori ga imaš lahko, ali tudi ne? Tudi ne. Tudi ne. Pa ne bi se to malo zbudili, bi naredili štrajk. Ja, si učenci. Smo mislili, sem pol ni ratel. Ni ratel? Ne. Brezvezni so te tršice, pa učitelji, pa vsi to. Pol na koncu ga imaš lahko, ne? Da pokličeš domov, pa rečeš, mami petko sem dobila, ali kakorkoli. Ja. Naprimer, ne? Dobre, se pol popoldan nadoknadiš, ne? Pa si spišeš vse, kar imaš za zmenice. Ja. Dobro, v redu. Kako si se odločila za pesem, ki nam je boš zapela? A je bilo težko se odločiti, ali si kar z prve trofla rekla, to bom? Pa ni bilo težko, ker tak, jaz sem pesem, pač ko jo slišim, ne, ja. Vem, ali je prava, ali ni ta prava in pač ko sem to pesem slišala, mi je bila takoj ful všeč in pa sem jo tako hodila probati in na tak način ni bilo. Eva Boto je pripravila eno lepših balad, težkih sicer v zadnjem obdobju in zelo smo veseli, da nam je boš zapela, tako da sem zelo vesel. A se kje učiš petja? Ja, v šoli imamo pevski zbor, pa tudi kdaj grem tak solo vaditi. Ker Eva Boto ima tudi solo šolo, veš? Uh-huh. Tako da pol, recimo, če bo šla zdaj v polfinale, me poklič, pa mi jaz Evo poklicom rekel, ej, stara, pridi, dejmo malo mi poslušati našo punco, pa da vidimo, v redu? Ja. Da te še bolje pripravi. Še zadnja stvar, roka tako. Znaš mazati pašteto? Ja. Ok, pa je bova zdaj skupaj. Pa bova rekla, ko mažemo, zmažemo. Ko mažemo, zmažemo. Odlično! In na koncu zmagamo vsi, ki pojemo na tečaju Otroci pojajo slovenske pesmi in se veselijo.
rodi srečo ga. Čas na smeh se pokrni, upanje si hit uskrije, nekdo ve, kaj je to življenje, sreča, ki vzdrži. Znamo radi ime, mi bi prav vse, prav vse, kar je, a prazni nas, to, kar imamo, nekdo ve, kaj je to življenje, sreča, ki pesmi. Sedma sezona. Dobrodošli v družbi najboljših, kar dvakrat bomo zdaj lahko to rekli. Ker sta ob meni Lucija Dobravc in Nina Jančič. Zdravo živijo. Zdravo. Kako se vaši osnovne šole reče? Osnovna šola Primoža Trubarja Raška. Koliko je 7x8? Nehec sem se, ne bomo se šli matematike, ne bomo se šli nič tukaj, ker tu se imamo sam fajn pa uživamo. Dobro? Ok, kjera je zdaj kjera? Lucija. Ti si Lucija, dobro, ti pa si? Nina. Ti pa si Nina. Vi dve sta v istem razredu skupaj? Ja. In sta se kar takoj odločile, da boste skupaj tudi pele, ali je ena od vaju drugo povabila? Jaz sem že lani se odločila, pa... Pa sem pa jaz vprašala njo, če bo še pač šla vedno, pa, pa smo šle skupaj. In sta šle zdaj skupaj. Uh-huh. Ok, se pravi, tako sta se dogovorili, da boste šle pet. Potem se je bilo pa treba dogovoriti, kaj boste šle pet. Kako pa sta do tega rezultata prišla? Imele smo neki pesmi, pa smo se za to odločili, ker nam je bila najbolj všeč. Aha, in kdo je Zenina Pušta, kdo je Zlatko? A sta obe vse? Obe vse, ja. A, dobro, odlično, to je zelo pametno in dober odgovor. V redu, kaj pa sicer vi dve rade počnete? Skupaj hodimo na plesne. Na plesne? Uh-huh. Kakšne plesne? Sodobni ples. Pa balet. Sodobni ples in balet. Ok, balet, če razumem, to je pač na prstih, pa gor, pa to, tisto, ko se zlomiš, sloh, ne? Kaj pa je sodobni ples, to je pa tisto, kar nekaj, ali kaj? Ne. Kako bi opisali vi dve sodobni ples? Podoben ko baletu, malo bolj ne na mestu, pač malo bolj po prostoru. Aha, bolj po prostoru. Ja. Manj pravil ali več pravil? Manj. Manj pravil. Dobro, štima. Pa tudi tako oprijete vse more biti? Ne. Tam pa si lahko tako oblečen, kakor želiš. Ne? Ja. Odvisno, kako se zmenimo skupina. Ja. Aha, a to se kje trenira ali kako se to učita? Kje se to uči? V glasbeni šoli. V glasbeni šoli. Ja. Dobro, to je nekaj, kar bi recimo mene pa Daliborja, ne? Zdaj, Daliborja sicer danes ne vidite tukaj, je bolj za mešalko pa za ostalimi strmi. To bi bilo zelo smešno, če bi se jaz to šel, veš, ki imam že oba dva kolena, nimam več jih sploh, ne? Veš, tako da to moraš biti face fit, ne? Ali ne? Odvisno. Ni?
Ne? Ne? Ne. Jaz si predstavljam, da to bi si jaz polomil vsako kost, če bi se to mogel iti. Ne? Tako, hvala Bogu, bomo tukaj samo peli in čisto nič drugega. Zapeli nam bošta torej pesem Nine Puštar in Zlatka, Svet je tvoj. Še zadnja reč, obe dve roki tako. Aha, tako boste naredile. In se znate mazati recimo med, pašteto, eurokrem, karkoli, ne? To ni nobeno problem. Ok, pa bomo pa zdaj skupaj naredili. Ko mažem, zmažem. Ko mažem, zmažem. Mažem, tako je. In ko zmažem, pol tudi zmagam. In tudi vi dve ste že zmagali, sem zaradi tega, ker ste sem prišli. Uživajte. Hvala. Zjutraj čez okno sonce me pogreje. Sanjala sem svet brez meje, spomin na tebe me nasmeje. Čutim utripe srca, ljubezen je mu res, hočem do dna. Hvaležna in srečna vsakič, ko vam zapojem spoznam. Z enim pogledom nova ljubezen lahko se rodi. Z enim nasmehom nekomu lahko se dan spremeni. Vsak ima moč vračati ljubezen, bit nežen, hvaležen. Ne obupaj, svet je tvoj. Ujemi svoje sanje, deli svoje znanje. Najdi svojo pot in z njo. Svet je tvoj. Svet je tvoj. Bodi sam svoj, spoštuj ljudi. Če drugi so mazni, ne rabim še ti. Nabiri dobra dela, prijim vod kot čebela. Vidim, kar se dela, to ne vrže me iz tira. Ujemi svoje sanje. To je ratel mnogim, izgovor je tisto, zato vsaj probi. Pozitivno misli, da enk moraš kiksnit. Ni robič padeš, treba se z enim pogledom nova ljubezen lahko se rodi. Z enim nasmehom nekomu lahko se dan spremeni. Vsak ima moč vračati ljubezen, bit nežen, hvaležen. Ne obupaj, svet je tvoj. Ujemi svoje sanje, deli svoje znanje. Najdi svojo pot in z njo. Svet je tvoj. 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 Vsak ima moč vračati ljubezen, bit nežen, hvaležen. Ne obupaj, svet je tvoj. Ujemi svoje sanje, deli svoje znanje. Najdi svojo pot in z njo. Svet je tvoj. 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 Otroci pojejo slovenske pesmi. Sedma sezona. V temle večeru, v temle dnevu, kakorkoli že, spoznavamo občino Laško, osnovno šolo Primoža Trubarja. Kot nam ga ali pa nam jo predstavljajo, ne? Zdaj, ali Primoža ali pa samo osnovno šolo in občino otroci, ki z nami pojejo. Mislim, oni bolj pojejo, mi bolj govorimo. Zdaj je z mano Martina Jutršek, zdravo živjo. Zdravo. Kako si? V redu. Si v redu? Ja. Kako bi ti opisala tvojo občino? Zanimivo, lepo.
Lepo je Laško. Ja. Po čem slovi Laško? Po pivu. Po pivu, po pivovarni, a ne? Ja. Ja. Pa po enem takem lušnem festivalu, ki ga pa zdaj že nekaj časa žal ni bilo, ne, zaradi te korone, to je festival Pivo in cvetje, je tako? To smo vsi radi obiskovali takrat. Ja. Poka Laško po šivih, ko pride ful veliko ljudi gledati fontane, pa rože in vse to, kar se tam dogaja. Pa veliko je koncertov, ne? Si že smela kdaj iti na ta dogodek? Ja. Si že bila? Starši ali kako? Ja, kakšen starši. Koncert pa te stvari, ne? A recimo, kaj je bil zadnji koncert, ki si ga ti obiskala? Od navihvanih muzikantov. Aha, se pravi, imaš tudi rada narodno zabavno muziko? Ja. Se pravi, boš morda kdaj tudi pela v narodno zabavnem ansamblu? Možno. Možno? Uh-huh. No, to mi je všeč, ker tudi to muziko imamo pri nas radi, ampak ti tega danes ne boš pela. Danes nam boš zapela kaj? Od Saša Lešnik, Pelj me nazaj. Pelji me nazaj. Ok, pelji me nazaj. Kam si ti predstavljaš, da bi te nekdo peljal nazaj? Kje si že bila, pa je bilo tako fajn, da bi še enkrat rada šla? A je kakšen takšen kraj, ki si ga obiskala v Sloveniji ali po tujini, ne vem kje, morda, ko greste na dopust, družino ali kakorkoli, da bi še enkrat rada šla? Na Debeli rtič. Na Debeli rtič. Ja. Tam ti je bilo všeč. Ja. Super, jaz ti želim, da ti čim večkrat uspetja iti, pa še drugam, vse posod. Da razširiš svoje obzorje. V redu? Zapela nam boš Sašo Lešnjak, Pelji me nazaj, ampak pred nas odpelješ nazaj, bova midva še mazala. Roka tako. In rečeva, ko mažemo, zmažemo. Ko mažemo, zmažemo. In na koncu zmagamo, ker zmagamo čisto vsi, ki stopimo na tale naš oder festivala. Otroci pojo slovenske pesmi in se veselijo. Martina, izvoliš. Pokaži pot, ki vodi do srca, tja bi rada šla. Kaži pot, ki vodi do srca, tja bi rada šla. Peli me nazaj, peli me nazaj, peli me nazaj, peli me nazaj, peli me nazaj. Prosim, peli me nazaj, peli me nazaj, peli me nazaj, peli me nazaj. Trudno bi srce zabilo spet. Peli me
neba kaže pot, ki vodi do srca. Tja bi rada šla, tja bi rada, peli me nazaj tja kot doslej, peli me nazaj tja, kjer bo vse kot prej, kjer je svet brez mej. Otroci tonjejo slovenske pesmi. Sedma sezona. Dame in gospodje, zdaj pa je, kar je. Vrak je vzel šalo, bi rekli. Oziroma, konec bo. Tako da bo zdaj pa potrebno počasi sprejeti odločitev. Hvala Bogu, ni treba men. Tukaj pri teh stvarih sodelujejo tisti, ki se na te stvari spoznajo. Recimo, Tim Ribič, mednarodno priznani režiser oper. Ali pa recimo vam še bolj poznana za tale bolj savinski okraj, ne? Recimo Klaudija Winder-Pantner, ne? Iz Katrce, iz Radija Celje. Ona je tudi pedagoginja in ona pol tudi posluša te stvari. In pol on je odločil, meni pa ni treba. Tako da, Špela Ojsteršek, zdravo živjo. Zdravo. Mi da sva lahko motna ti, ker jaz te ne bom ocenjeval. Jaz sem sam vesel, da si v naši, v moji družbi. Kak se imaš? Super. Kdaj si ti prvič pogruntala, lej se, jaz bi pa lahko tudi pela, od kdaj ti poješ? Jaz pojem že od malega. Od tudi, malega? V družini smo, taka pevska družina in ja, od malega. Kaj to pomeni, smo pevska družina? Zvečer, a ti prime kitaro, ali ne vem kdo, in pol špilate in pojete? Predvsem dedi je začel, on igra kitaro in pol je vsak dan bil pri nas, pa smo pel in tako se tudi. Imaš ti kakšnega bratca, sestrico še? Ja, mlajšega bratca. Bratca, tudi on rad poje? Ja. Odlično. Tudi. A kaj igrata mogoče še? Jaz igram klavir, on igra počasih bobna, pa pol harmoniko, zdaj pa ne igra nič več. Dobre, se še ga bo pamet srečala, pa bo nazaj začel. A ti pa klavir si rekla, ja, ne? Wow. Wow. Lepo, zelo lepo. In pol se vsedeš za klavir in si predstavljaš, jaz sem pa zdaj kdo? Kdo je recimo tvoj vzornik? Pa ne vem, več ljudi. Aha, jih je več, različnih. Mislim, ja, na različnih področjih. Ok, pač tisto, ki pride tisti dan, ne? Ja. Slovenska in tuja muzika predvideva, ne? Ja, vsa. Ok, dobro. A se učiš tudi kje še klavirja ali pa petja? V glasbeni šoli, klavir, pa ples tudi v glasbeni šoli. Ples tudi? Ples. Aha, ok, kaj pa plešeš? Mažorete, sodobni ples, po šoli imamo še tudi hip-hop, pop, latino, ok. Dobre, v redu je, za vse to bi se je že zdavno izlomil. Sem zelo vesel, se pravi, te dejansko ritem te nekako požene, ne? Ker to je vse, muzika, ples, vse to je v bistvu nek ritem. Ne? Ja. Odlično, ja, pa še kaj ostane sploh šola, cajta za šolo. Ostane. Še ostane? Vse. Dobre, v redu, nekaj to še treba za nekak, ne? Ja. Sicer ti si osmi razred, še eno leto, pa fertik, ne? Mm-hmm. Pa fertik za osnovno šolo. A že veš, kam boš šla naprej, recimo? Že razmišljam, ampak nisem se še čisto odločila. Nisi še. Imaš kakšen tak poklic, ki ti je recimo ful fajn? Jaz v tvojih letih tudi še nisem nikdy vedel. Vedel sem pa, da bi recimo pilot bi pa bil. To sem pa vedel, ne. Kaj pa ti imaš kak tak sanski poklic? Čist sem zgubljena pri teh stvarih. Nisem se še odločila. Več različnih stvari me zanima in pol se tu zgubim. Dobro, v redu, se še imaš čas. Kar v miru. Kar v miru. V glavnem, zdaj nam boš zapela. Kaj nam boš zapela? Ob kavi, Anabel. Že piješ kavo? Ja, včasih malo. Malo že. Odlično, se prav. Ja. Odlično. Dle zdržiš, ne, pri vseh teh športnih in plesnih aktivnostih. Treba malo. Odlično. Evo, zadnja stvar, roko tako in narediva, to je v bistvu za vse nas zmagovalce, več eno tako gesto se gremo. Okay. Ko mažemo, zmažemo. Ko mažemo, zmažemo. Evo, to je to. In sva zmazala in zmagala. Tole je Špela Ojsteršek, še zadnja, pol pa že razglasimo potnike v polfinale. Slišali bomo Anabel ob kavi. Roznatih barv, lep je ta svet, a manjka nekdo mi za objet. Vem, on bi rad, da več se zgodi, da bi me objel, preden zaspi. Kaj zgodilo bi se, če poskusiva? Kaj zgodilo bi se, če poskusiva? Besedo ali dve izmenjava, se to ljubiva, moj
da pa. Objet, navdihne me spet in spet in spet. Od nekdaj bi rad, da več se zgodi, da bi me objel, preden zaspi. Kaj zgodilo bi se, če poskusiva? Kaj zgodilo bi se, če poskusiva? Ja. Pokliči me, če boš imel da, če zda kavo spijeva. Besedo ali dve izmenjava, se to ljubiva, morda pa. Pokliči me, če boš imel kdaj, če za kavo spijeva. Besedo ali dve izmenjava, se poljubiva, morda pa. Lepo, lepo, otroci, vedno več vas je, vedno več osnovni šoli Slovenije se pridružuje našemu projektu Otroci poje slovenske pesmi in se veselijo. In tokrat smo se prvič v zgodovini tega projekta ustavili tudi na osnovni šoli Antona Aškerca iz Rimskih Toplic. In zdaj pa hitro razglasimo tiste, res, vsi ste bili zelo dobri, odlični, ampak nekateri čist malo izstopali. In v polfinale se znižje kategorije uvrsti Eva Stopar, bravo Eva, čestitke, super si bila. Zdaj pa držati pesti v polfinalu. In še višja kategorija, iz višje kategorije, pa se je v polfinale uvrstila Lana Vrbovšek. Lana, tudi tebi vse čestitke, bravo. Na osnovni šoli Primoža Trubarja Laško smo bili, tudi tukaj otroci, fantastični, odlično ste se pripravili, verjetno ste zdaj med korono tudi kaj povadili, morda tudi kakšno solo petje, kaj takega. In poglejmo, najprej nižja kategorija, v polfinale iz osnovne šole v Laškem se uvrstita Nastja Plahuta in Neja Marot. Bravo punci, super sta. In še višja, to je od 6. do 9. razreda, tu pa je bil težek boj, no se v nižji kategoriji tudi, ampak to so pa le višji. In v polfinale gre iz Laškega Špela Ojsteršek, Špela tudi tebi, vse naj, vsi ostali pa držimo pesti za vaše polfinaliste, morda katerega od vaših pospremimo tudi do superfinala. Čau, čau! Otroci pojejo slovenske pesmi. In se veselijo. Sedma sezona. Dobrodošli v družbi najboljših, v družbi otrok osnovne šole Laško in osnovne šole Rimske Toplice. Projekt omogoča občina Laško ter sponzorji Telekom Slovenije, Klima Ptuj, Amprotehnik, ATP, Talum, Dravske elektrarne Maribor, Oculus, Weltweit Industrie Montagen, Covintrade, BSH Hišni aparati, Elektrocelje, Cinkarna Celje, Mana, Testpoint, Hermi, Hiša kulture in Perutnina Ptuj. Ko mažemo, zmažemo, nori na polipate.